Danes smo kar parkrat spremenili plane. V bistvu sem imela dva možna pohoda naplanirana, en s 500 in en 700 višinske, pa sva rekla, da se bova potem, ko se odcep pot, odločila, kaj se nama bolj da. In glede na to, da je bolj tako kilavo vreme, sva se prvo odločila za 500 višinske, ker sva tudi ugotovila, da bo verjetno lepši razgledi. Potem, ko sva pa to naredila, sva pa ugotovila, da se nama zdi, da sva šla na sprehod ne v hribe, tako da sva potem šla še tle na sosednji hrib, še malo višinske narediti. In ja, je kar lepo kljub temu, da je bolj sivo, se vseeno vidijo gore okrog, ki jih je očitno zasnežilo včeraj. Ja, zdaj smo tukaj na dobrih 2200 metrih in je res kar lep pogled, mogel bi se videti tudi do Mont Blana, ampak žal se Mont Blanca ne vidi zaradi tega, ker so oblaki gor na vrhu, tako da vidimo samo ledenike, ki dol lezejo z vrha. Imamo pa zdaj še pot nazaj po grebenu, ima najprej malo dokaj naravnost, pa se pa spustimo do enega jezerca, do tistega, ko smo tudi včeraj šli, in pol sam še ena lepa potka do kemperja. Vse skupaj bo nekje 12 km in 700 višinske.
danes se bomo samo prestavili dobrih 5 km naprej do tistega smučarskega središča, o katerem sva govorila v prejšnjem vlogu. Od tam imamo namen narediti jutri en lep pohod, kjer naj bi se zelo lepo videl tudi Mont Blanc. Bova videla, kakšno bo vreme, napovedanje v redu, tako da res upava, da bo v redu, da bomo lahko šli. No, kot vidite, danes nismo šli hoditi, čeprav je končno res brez oblačka vreme. Nismo šli pa hoditi zato, ker imamo spet problem s psom. Namreč ta gora, kamor naj bi šli, oziroma plato, po katerem naj bi se sprehodili, je glih v nekem spet naravnem rezervatu. Cela pot ni, ampak samo vrh je. In sem mislila, da pač bomo vseeno lahko šli, ampak potem sem videla, da gondola, ki tja gor pelje, da so prepovedani psi. Tako da potem sem šla včeraj v turistični center vprašati, če gremo lahko tja ali ne. In je rekla, da ne, ker je to glih na robu naravnega rezervata in da žal bo pes ne vem kaj škodoval, ne vem čemu. Tako da potem je svetovala, da gremo na en drug hrib, pač zraven, ki je direkt malo ven iz tega rezervata, oziroma malo bi mogli iti čez, ampak bi lahko šli baje s psom. Ampak je rekla, da na poti do tja je zelo veliko teh pastirskih psov, ki so sicer za ograjo, ampak niso niti najmanj prijazni, tako da je možno, da preskočijo ograjo. Tako da potem sem se odločila, da pač ne gremo, ker s temi psi imamo že itak malo strahu. Ful nama je žal sicer zaradi tega, ker je iz tega platoja in tega hriba zraven naj bi bil ful lep razgled na Mont Blanc, ampak ja, so naveličane že vsega. Na srečo smo Mont Blanc videli že z precej različnih strani, pa že tudi malo bližje, tako da se vsaj za ta pogled ne sekirava toliko, ampak ja, bi bil pa danes, če bi lahko šli gor, siguren super dan, res je lepo vreme in pot bi bila sigurno lepa, tako da malo nama je res žal. Gremo pa zdaj naprej, spustili se bomo dol v dolino, danes bomo pa izkoristili dan še, da gremo na malo večji nakup, ker smo v bistvu nazadnje šli, preden je od nas te oči prišel, tako da nam že malo zaloge pojenjajo, pa bomo pa probali verjetno prespati ob enem jezeru, da upamo, da bo v redu tam prostor. Na koncu nam je za vse opravke v bistvu šel cel dan, ker so šla v trgovino, pa z vodo so se ukvarjala, ker je bilo treba spet s kanistri polniti, pa tankat so šla, tako da ja, zdaj smo prišli malo predčesto do tega jezerca, kjer bomo tudi prespali. Ja, imamo pa zdaj vsaj polne zaloge vsega.
Je pa to za ta vlog, pa se vidimo v naslednjem. Dio!